Dober večer. Vlada je včeraj na Brdu pri Kranju pripravila popravke prvega protikoronskega svežnja pomoči in pripravila drugi svežen za likvidnostno pomoč gospodarstvu, o čemer bo državni zbor odločil na izredni seji v torek in sredo. Ob tem je v maju napovedala pripravo tretjega razvojnega paketa pomoči. Eno od odločilnih vlog pri pripravi paketa je seveda igralo Ministrstvo za gospodarstvo. Minister Zdravko Počivalšek, ki bo danes naš gost, pa se je v zadnjih tednih ukvarjal vse prej kot samo z reševanjem gospodarskih družb. Nakupi mask, obtožbe o netransparentnosti teh poslov, težave v Zavodu za blagovne rezerve in siloviti napadi medijev. Naslednje vprašanje zastavlja Tadej Grešovnik. Pop TV. Ste sami preizkusili masko iz prtička? Se vam še vedno zdi ustrezna in zakaj menite, da so očitki županov, ki želijo vrniti te maske, zlonamerni in sramotni? Tržni inšpektorat je uvedel postopek zoper podjetnika, ki je prodajal maske iz prtičkov. Na drugi strani pa je Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo kupilo več kot milijon takšnih mask. Kako je to mogoče? Kdo je odgovoren za nakup te maske? Zakaj Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo krivdo vali na Ministrstvo za obrambo? Kaj boste s temi maskami? Jih boste vrnili? Lejte, nič od tega, kar ste povedali, ne drži in gre za zavajanje. Zato sem tudi dal tako sporočilo, kot ste ga slišali. Dejstvo je, da ustrezno vsakega materijala domačih proizvajalcev, s katerimi je zavod do sedaj sklenil pogodbo za dobavo mask, preverja tudi ustrezna inštitucija, služba za preprečevanje in obvladovanje bolnišničnih okužb na Univerzitetnem kliničnem centru v Ljubljani. In UKC je ustreznost materijala potrdil podjetju Seti, ki dobavlja ta material, ki se ne imenuje tako, kot ste ga vi poimenovali, ampak je to netkano blago, uradna oznaka Airlaid, material za proizvodnjo mask oziroma ta material je bil posredovan podjetjem Akores Sporting Group d.o. in podjetju Zaščita Lukač. Skratka, nobenega razloga, da tega ustreznega materiala ne bi uporabljali in da je to tako, lahko zagotovo potrdim potem, ker imamo tukaj pisno potrdilo iz 19.3., da je ta material ustrezen. V posebnem studiju na Novi 24 TV se nam je zdaj pridružil minister za gospodarstvo Zdravko Počivalšek. Dober večer. Dober večer. Gospod Počivalšek, začniva na začetku. Ne, ta vlada je na oblasti dober mesec dni. Zdi se, da je že kar nekaj mesecev, toliko časa je že minilo, pa kot že rečeno, korona kriza je v tem trenutku še vedno v razmahu. Morda, če greva na začetek, kako je bilo začeti delati v teh razmerah, recimo prvih 24 ur, prvi teden, koliko ljudi je bilo potrebno aktivirati? Če čisto iskreno povem, niti ne vem, kdaj smo začeli. Za mano je vsaj 2 meseca trdega dela. Najprej pri tem, ko smo znotraj naše stranke pripravljali vse potrebno za to, da smo se na koncu enotno odločili za to, da gledamo ne levo, ne desno, ne nazaj, ampak naprej. Da smo soglasno sprejeli odločitev, da ne gremo na predčasne volitve, ampak da če najdemo možnost sestaviti novo vlado s podobno mislečimi partnerji iz parlamenta, da to tudi naredimo. In potem se je kar naenkrat zgodila ta vlada po korektnih pogovorih in z začetkom nastopa te vlade smo bili takoj v tej tako imenovani korona krizi, kjer se zadeve zelo hitro odvijajo. Moram povedati, da sem šele zdaj malo obnovil ob vseh teh napadih na ministrstvo, name v zvezi z maskami, da smo že 14. marca na vladi, na drugi seji vlade sprejeli sklep, s katerim je vlada zadolžila
blagovne rezerve za nabavo mask in nam dala nalogo, da to delamo pod pogoji izrednih ukrepov. V zakonu javno naročanje pač en člen, ki te zadeve omogoča. In šele zdaj, ko pogledam nazaj, vidim, da se je v tem mesecu dni odvilo ogromno zadev. Mislim, da smo v vladi naredili strahovito velik napor za to, da imamo pod streho prvi paket za reševanje krize, da smo včeraj na vladi sprejeli popravke tega prvega paketa, protikorona paket 1 in pa že predlog oziroma sprejeli zakon 2, ki bo šel koncem tega tedna v državnozborsko proceduro in jaz optimistično verjamem, da bomo v naslednjem tednu ta dva zakona sprejeli. V čem je tukaj veliko delo? Veliko delo je v tem, da smo v začetku meseca marca prišli v situacijo, da smo skoraj popolnoma zaustavili vse, kar se v Sloveniji dogaja, da imamo ogromno dejavnosti, ki smo jih takrat zaprli, po domače povedano, in da zdaj s tema dvema paketoma omogočamo slovenskemu gospodarstvu s prvim najprej, da preživi in s drugim, da se bo začel ponovni zagon našega gospodarstva. Tukaj je potrebno povedati, da smo od vsega začetka pričakovali, zahtevali od gospodarstva, za katerega jaz saj kot resorni minister na tem političnem in vladnem nivoju odgovarjam, da povsod tam, kjer je to možno, organizirati na način, ki bo omogočal varno delo in zdravje ljudi, proizvodnja tudi nadaljuje s svojim delovanjem. In ponosen sem, da smo kljub temu, da je bilo precej drugačnih mnenj, tudi znotraj vlade, zmagali tisti, ki smo uspeli prepričati vse ostale, da je gospodarstvo nadaljevalo svoje delo in še posebej pomembno je potrebno poudariti to, da znotraj gospodarstva po enem mesecu lahko rečem, da nimamo niti enega pomembnega žarišča koronavirusa. V mestnem obdobju sem obiskal kar nekaj proizvodn, tovarn, danes zjutraj recimo v Novem mestu tovarno Adria Mobil in povsod sem se prepričal, da podjetniki, delodajalci, direktori skrbijo za organizacijo proizvodne po navodilih, ki so jih dobili od Nacionalnega inštituta za javno zdravje, da so delavci pri tem odgovorni in lahko rečem, da verjamem, da bomo zdaj, ko smo po enem mesecu začeli tudi sproščati ukrepe na drugih področjih, prišli do tega, da vsi mi, državljani Slovenije, te ukrepe, ki jih je vlada sprejela, so bili nujno potrebni za to, da zajezimo pač epidemijo koronavirusa, spoštujemo. In tukaj lahko rečem, da smo vsi mi, državljani Slovenije, lahko ponosni na nas, da smo z enim odgovornim pristopom do te krize, po mojem mnenju, na dobri poti, da to epidemijo zajezimo. Na drugi strani pa, da imamo še vedno večino svojega gospodarstva aktivnega. To je za nas, ki imamo pač izvozno gospodarstvo, ki 85% vsega, kar naredi, izvozi in je odvisno od tega, da lahko blago pride in gre preko meja, izrazito pomembno. Slovenija drugega motorja za to, da država deluje, nima in jaz verjamem, da smo se tukaj kot vlada obnašali maksimalno odgovorno in s temi dvemi paketi omogočili, da bo naše gospodarstvo zdaj, potem, ko lahko rečem, da je preživelo, tudi doživelo nov zagon. Seveda, vse to, kar smo naredili, ne bo dovolj,
so posamezne panoge, pri katerih ne bo dovolj pač uporaba teh ukrepov, ki smo jih tukaj predvideli. Potrebno bo pripraviti še tretji protikorona paket, ki bo naslovil predvsem tiste panoge, ki so bolj prizadete. In tukaj moram izpostaviti najbolj prizadeto panogo turizma, ki je prva pač doživela udar te krize, za katero tudi verjamemo, da bo. Zaradi tega, ker je odvisna v 72%, govorimo o slovenskem turizmu, od tujih gostov, tudi najtežje prišla do novega zagona, tudi ko bomo formalno pač razglasili konec epidemije, bo potrebno z dodatnimi ukrepi v tretjem paketu pač pomagati tej, pa še kaki drugi panogi, zato da bo prišla nazaj na star nivo. Ja, pri hitrem sprejetju tega prvega protikoronskega paketa je bilo nekaj kritik strani gospodarske zbornice Slovenije, tudi obrtne zbornice, sindikati so besneli, pa ne nazadnje opozicija. Tudi v zadnjih dneh, preden se je na vladi včeraj ta drugi zakon sprejel, češ, da ni bilo dovolj socialnega dialoga. Kako ste vi, recimo, vodili dialog z gospodarstveniki? V kolikšni meri ste uspeli njihova mnenja, njihove predloge vključiti v ta drugi protizakonski paket? Recimo, gospodarska zbornica Slovenije je bila na koncu kar zadovoljna, sindikati spet nekoliko manj. Najprej je treba še enkrat povedati, da gre za izjemno veliko delo, ki ga je vlada naredila na obeh področjih. Prvič s tem, ko smo bili hitri, in drugič s tem, ko smo naslovili večino problemov. Biti nezadovoljen s paketom ukrepov, ki so po prvem protikoronskem paketu težki, skoraj 3 milijarde evrov, in po drugem skoraj ravno toliko, moram reči, da včasih ne razumem tistih, ki imajo še kako željo po kritiki tega, kar je vlada naredila. Seveda pa smo sprejemali, mi smo bili ves čas v dialogu z gospodarstvom, z zbornicami, prediskutirali ta prvi paket, seveda nismo mogli ugoditi vsaki glasbeni želji posameznega podjetja, ampak mislim, da smo, če zdaj gremo malo skozi prvi paket, naslovili tiste ključne probleme, s katerimi bomo gospodarstvu omogočili, da bo preživelo. To pa pomeni, da bodo vsi tisti, ki smo jim z odredbami onemogočili poslovanje, vsi tisti, ki so se zaradi takih ali drugačnih razlogov odločili, da zaprejo proizvodnjo za ta čas, imeli nadomestilo za svoje delavce na čakanju v 80% in še več tistim, ki pa so se odločili, da bojo nadaljevali s to proizvodnjo, govorim tukaj zdaj o gospodarstvu, omogočamo, da skozi prihranek pri invalidsko-pokojninskem zavarovanju, če izračunavamo zadeve z nivoja minimalne plače, lahko in bodo morali plačati delavcem, ki so s tem, ko so delali v času te krize, izpostavljali sebe, kakorkoli so že bili zaščiteni zdravju, 200 evrov. In že pri minimalni plači nekaj od tega ostane tudi delodajalcev. Na drugi strani smo naslovili ogromno število, preko 100 tisoč samostojnih podjetnikov z oprostitvijo plačila dajatev in z univerzalnim temeljnim dohodkom za marec, 350 evrov za april in maj pa v vrednosti 700 evrov. Seveda smo v mestnem času veliko prediskutirali tudi o tem, kdo je do tega upravičen. Začetna pozicija je bila tisti, ki so utrpeli več kot 20% zmanjšanje prometa v primerjavi s preteklim letom, pa smo včeraj na seji vlade sprejeli odločitev za to, da je ta meja pri 10%, čeprav se da diskutirati v prvem in o
drugem predlogu. Naredili smo veliko takih funkcionalnih popravkov, omogočamo delavcem, da sami izbirajo tistih 7 dni v mesecu, ko lahko dajo delavce na čakanje. In pa sprejeli smo še en pomemben ukrep za turizem, ki sicer naslavlja težave turističnih agencij, to pa so vrednotnice, s katerim poskušamo zaščititi in kupce, in agencije, kajti, če bi vsi tisti, ki so plačali svoja potovanja, že danes zahtevali svoj denar nazaj, bi tega denarja za vse zmanjkalo oziroma bi veliko ali pa večina teh agencij šlo v stečaj. Z vrednotnicami omogočimo kupcu in prodajalcu, da se v tem letu dni dogovorita za neko nadomestno zadevo, kljub vsemu pa imajo kupci na koncu tega obdobja, če ne bodo našli alternativne variante temu potovanju, ki so ga kupili, možnost zahtevati ta denar nazaj. To je bilo na koncu koncu priporočilo tudi Evropske komisije. V vsakem primeru smatram, da je ta prvi paket namenjen preživetju. Mi smo diskutirali, vodil sem pač odbor za gospodarstvo z partnerji, z zbornicami, da jih zdaj naštevam, združeni delodajalcev. Bil sem prisoten tudi na sestanku z sindikati in občinami. Se pravi, imeli smo 5 različnih odborov, zbrali pripombe, prediskutirali vse te zadeve še enkrat s skupino, ki je te ukrepe predlagala, in pa seveda potem na vladi skupaj z ministrstvom za finance, ki je tukaj naredilo, to je potrebno priznati, povedati, levji delež dela pri pripravi obeh zakonov, tako da smo prišli do izdelka, za katerega lahko rečem, da ga bom z dušo in telesom in vsem razumom zagovarjal, čeprav bi lahko bil še malo boljši, ampak veste, pri tako pomembnem zakonu je težko rešiti vse probleme. Za moje pojme je to pač eno gromozansko delo. Zdaj, bolj pa moram reči, da se veselim še tega drugega paketa, zato ker zdaj na nek način že vidimo, jaz upam, da je to prava luč na koncu tunela, ko bomo prišli v neko normalno obdobje in bomo morali podjetjem omogočiti, da v polni meri zaženejo svojo proizvodnjo, in to vsa mala, srednja in pa velika podjetja. Tukaj je potrebno povedati, da smo se v tem zakonu odločili za to, da bomo likvidnost omogočali preko državnih garancij, in sicer za velika podjetja 70%, za mala pa 80%, vse to se bo delalo preko SID banke in ta bo garantirala komercialnim bankam, ki bodo partnerji podjetij iz gospodarstva. To se mi zdi izredno pomembno in podjetja, verjamem, da bodo lahko vse te svoje likvidnostne težave reševala s pomočjo te garancijske sheme. Ti ukrepi, ki smo jih sprejeli v prvem in tem drugem paketu, so primerljivi z našimi severnimi sosedi, s katerimi se tako radi pač primerjajo, in ti paketi so na konc koncev narejeni na način, da smo pač primerjali te zadeve pa z našo realno situacijo v Sloveniji. Dobro, če prav razumem, vam bi kot nekdanjemu gospodarstveniku ti ukrepi za zajezitev krize pomagali. Ja, gospod Počivalša, hočeš noče, ste vendarle v tem prvem mesecu dni postali neke vrste minister za maske. Ne? S tem ste se ukvarjali v prvih dneh, ko jih praktično ni bilo. Nam lahko še enkrat gledalcem in gledalkam pojasnite, kaj ste videli, ko ste prvič vstopili v prostore blagovnih rezerv, mask ni bilo. Lejte, v normalnem
življenju Zavod za blagovne rezerve ni namenjen nabavi zaščitnih sredstev za zdravstvo ali pa za širšo populacijo. Zavod za blagovne rezerve ima nekaj dejavnosti, v osnovi imamo zalog zdravil in pa tistih osnovnih potrebščin, imamo zaloge hrane v izdelkih in v živem za 90 dni in zaloge goriva. Prejšnja vlada je sprejela sklep koncem februarja za sprostitev tistega, kar je bilo takrat v blagovnih rezervah in potem naj bi blagovne rezerve to nadomestile do konca septembra letošnjega leta. Tak je bil pač sklep in pa tudi odnos prejšnje vlade kot celote do vprašanja iz zornega kota februarja letos. Kot sem že povedal, je nova vlada na svoji drugi seji 14. marca zadolžila Zavod za blagovne rezerve, da se loti centralne nabave zaščitnih sredstev za bolnice, ostale ustanove, ki bi tudi morale imeti in so bile do takrat odgovorne za nabavo zaščitnih sredstev. Danes z mesec dni distance pač je lahko vedeti, kaj bi bilo najbolje. Jaz sem v tistih prvih dneh prisostvoval sestankom z zdravstvenim osebjem, kjer so bile situacije izredno težke in smo morali vsaki ustanovi korak po korak zagotavljati masko po masko. Zato smo, bom rekel, v tem prvem obdobju na vse načine z donacijami, z pogodbami reševali situacijo na način, da smo zagotavljali zdravstvenemu osebju dovolj zaščitne opreme. In moram reči, da sem vesel, da niti enkrat pač te opreme ni zmanjkalo, je bilo pa vmes velikokrat zelo, zelo težko. In ta težka situacija je trajala do 10. aprila, ko smo prvič prišli z večjimi dobavami do tega, da sem tudi v javnosti večkrat rekel, da lažje dihamo. Narejen je sistem, po katerem na ministrstvu za obrambo deluje, še vedno je to tako, bomo pa v nadaljevanju to spremenili, medresorska delovna skupina, ki je prečekirala, prekontrolirala različne ponudbe, jih posredovala Zavodu za blagovne rezerve, ki je potem s tistimi, ki so pač dobili zeleno luč za nabavo v smislu vsebine, podpisala pogodbe in realizirala tudi to nabavo. Odgovorno povem, da nismo nobenemu podjetju predplačali nobene pogodbe. Vse nabave so bile plačane po izdobavi. Govorim o zaščitnih maskah. Gre za to, da je podpisanih ogromno pogodb, veliko več kot verjamem, da bo dobav, zato ker je bil v prvem delu meseca aprila, pa v drugem delu marca, kaos na področju nabave zaščitnih sredstev. Ne samo v Sloveniji, povsod v svetu in države so se tega lotevale na različne načine. Jaz moram reči, da vse to, kar smo nabavili, še enkrat smo plačali po prevzemu. Edino izjemo, ki smo jo naredili pri respiratorjih, ventilatorjih, kakorkoli že rečemo tem napravam, ker smo spet zaradi tega, da smo zagotovili z enim podjetjem, šli v predplačilo polovice zneska, vendar smo zanj dobili bančno garancijo. Čisto konkretno lahko rečem, da je Zavod za blagovne rezerve podpisal pogodbo za 323 respiratorjev, ventilatorjev, od katerih imamo v tem trenutku približno polovico že izdobavljeno, razlika pa bo dobavljena do konca meseca maja. Ampak gospod Počivalšek, ne, ves čas se zdi, da ste pod drobnogledom tako medijev kot opozicije, kar se
tiče dobave zaščitnih mask. Očitki o tem, da se je nabavljala neustrezna pa predraga zdravstvena oprema do tega, da je prišlo do zamenjave gospoda Antona Zakrajška. Moral se je posloviti tudi svetovalec Mitja Terče, tam ni bil prav dolgo. Nam lahko pojasnite torej, kaj se je pravzaprav dogajalo na Zavodu za blagovne rezerve, zakaj je prišlo do zamenjave gospoda Zakrajška. Danes se je gospod odzval v medijih, pravi, da je bil malce užaloščen nad vašimi izjavami, da je ravnal v samoizolaciji na lastno roko. Kaj se je torej v resnici dogajalo, zakaj se je moral posloviti? Ljudje na Zavodu za blagovne rezerve so v zadnjem mesecu dni z nadčloveškimi napori, z ogromno dela vsak dan izvajali svoje naloge. Zavod za blagovne rezerve je ustanova, ki mora pač imeti vse te svoje aktivnosti pokrite za sklepi vlade. Jaz lahko odgovorno rečem, da so vse to, kar so nabavljali po protokolu, ki smo ga dogovorili, se pravi, pogodbe so podpisovali s tistimi, ki so šli skozi sito medresorske delovne skupine in ob soglasju uprave za zaščito in reševanje. Po podpisanih pogodbah, ko je prišlo blago, zaščitne maske in ostala zaščitna oprema v skladišče, je bilo to blago prevzeto strani Zavoda za blagovne rezerve in tudi vsaka dobava od BVQI-ja, se pravi Biro Veritas, neutralna inštitucija. O vsaki pogodbi, o vsakem prevzemu obstaja dokumentacija, zato nimamo nikakršnih težav. Ne na Zavodu za blagovne rezerve, ne na ministrstvu, da se vse te dobave prekontrolirajo in pa prečekirajo. Seveda pa tukaj gre za ogromno delo, ki je bilo napravljeno. Direktor Zavoda za blagovne rezerve, s katerim jaz dobro delam od nastopa mojega prvega ministrovanja leta 2014, sma že dala skupaj podobne težke zgodbe v zvezi z nabavo varovalne žice, ki je na meji, je pač nažalost v tem obdobju prišel do okužbe in je svoje delo delal od doma. V zadnjem obdobju je bilo kar nekaj težav zaradi te komunikacije in tako kot sem povedal, so se v čisto zadnjem obdobju zgodile neke zadeve, za katere jaz kot minister nosim odgovornost, nisem pa uspel dobiti vseh podatkov od Zavoda za blagovne rezerve. V ponedeljek ta teden je direktor name naslovil prošnjo za razrešitev in vlada je včeraj direktorja tudi razrešila. Ja, konkretno, katere težave so bile, s katerimi niste bili seznanjeni, pravite, nekaj se jih je nabralo? Ne bi zdaj tega potenciral, lahko omenim podjetje, mislim, da se imenuje SLA Marketing, za katerega lahko rečem, da vem, da je bil posel narejen sicer na korekten način, vendar že potem, ko smo imeli vsa sredstva, ki so bila na razpolago podpisana, bila je otežena komunikacija med ministrstvom in pa Zavodom za blagovne rezerve in pri tako pomembnih zadevah ne moremo delati na način, da se po eni liniji komunicira po tisti, ki pa bi morala delovati, pa ne. In zato jaz verjamem, da se je direktor zaradi svojega zdravstvenega stanja pravilno odločil, da nam omogoči, da to zadevo zdaj izpeljemo pač naprej na način, da bomo, in to je bila tudi skupna odločitev po 10. aprilu, ko lažje dihamo pri nabavi
prešli in smo prešli na manj krizen način nabavljanja zaščitnih sredstev. Ja, morda samo še eno vprašanje o teh famoznih maskah, kot so jih mediji pomenovali iz servetne. Vi ste dejali, da so te maske kvalitetne, da imate papirje, ki dokazujejo njihovo ustrezno zaščito. Nekatere koroške občine so jih potem sprejele, niso jih delile ljudem. Ali imate zdaj informacijo, se zdaj nekako javnost, so se občine z vami poenotile, so te maske zdaj ustrezne, no, jih delijo ljudem? Nič nismo rekli o tem, ne, da smo vmes razvili domačo proizvodnjo, ki je v tem obdobju v stanju proizvediti že skoraj 3/4 milijona mask na teden. Delamo na tem, da bodo vse te domače proizvodnje ustrezno tudi certificirane. Podjetniki so eden na vzhodu, eden na zahodu države nabavili sodobno opremo, ki bo omogočala, da bomo dnevno delali po par sto tisoč mask in to je tisto, kar nam bo omogočilo na nek način malo večjo samozadostnost tudi na tem področju. Zdaj govoriti o enih maskah, ki imajo certifikat za material in za maske, da so papirnate, je žaljivo. To ponavljam še enkrat. Ta material se imenuje Airlade. V prevodu bi lahko rekel, da gre za netkano blago in te maske so bile še enkrat in maske in material certificirane strani UKC-ja, kjer nekateri spet pravijo, da ne govorim resnico, imamo papir s podpisom ljudi, ki so bili imenovani v to komisijo, da so te maske pregledali. Pa še enkrat ponavljam, da je vse to, kar je bilo prevzeto v rojah, prevzeto po pogodbi, potem, ko je nabavo v smislu vsebine, ne cene, odobrila medresorska delovna skupina in tudi material je bil prevzet. Imamo vsaj 20 občin, ki so se ravno za te maske zahvalile. Imamo 16 podjetij, ki so se zahvalila Zavodu za blagovne rezerve za to kakovost. Seveda, če bi hotel, bi lahko tudi direktno povezal vzroke in pa kritike teh koroških občin, ki pa jih ni toliko, kot govorite, gre za pač po mojem mnenju probleme, ki jih imajo nekateri s tem, da ta vlada uspešno menedžira krizo v dobrobit Slovencev in pa slovenskega gospodarstva. Ja, gospod Počivalšek, najin čas se je iztekel takole za konec, ne, pravite, delate pravzaprav 24 ur na dan, pa ste kljub temu, čeprav delate tudi glede na javnomnenjske raziskave in zaupanje Slovenk in Slovencev dobro, deležni torej številnih medijskih pritiskov. Je to še vedno zamera po vaše, ker ste šli v vlado Janeza Janše in morda samo, če lahko tudi vi kot predsednik stranke SMC se recimo odzovete na kolumno vlada Miheljaka v tedniku Mladina, da bo potrebno po koncu te krize iti na ulice in poslanca SMC in Desus pribiti na križ. Vaš kolega Igor Zorčič, predsednik DZ-ja, se je odzval, zahtevajo tudi reakcijo novinarskega častnega razsodišča. No, mi smo se odločili, da gremo v vlado, ki jo sestavljajo Slovenska demokratska stranka, Stranka modernega centra, Nova Slovenija in pa Desus. Zdaj lahko te vlade poimenujete tudi po predsedniku. Jaz sem ponosen, da smo tako odločitev sprejeli, verjamem, in to smo v tem mesecu tudi dokazali, da delamo s tem, da gledamo naprej in da iščemo rešitve za vse državljane Slovenije, za gospodarstvo slovensko, ki bo temelj tega, da bomo lahko pač bolje živeli tudi jutri. Jaz sem uvodoma, ko je ta vlada nastajala, povedal, da se z ideološkimi zadevami ne mislimo ukvarjati, niti nimamo toliko časa do volitev. Jaz verjamem, da bomo zdržali še
nekaj več ali pa približno dve leti. Takih nebuloz, moram reči, da niti ne berem in nima smisla, da se na njih odzivamo. Mi bomo s svojimi deli, vlada kot celota, pa tudi stranka SMC, jaz kot minister, pokazali, kaj znamo in zmoremo. Nekaj tega smo že v preteklosti, verjamem pa, da bo za nami pač kar nekaj zadev, na katere bomo vsi ponosni. In še tako veliki kritiki bodo pač na nek način morali vsaj stisnenimi zobmi priznati, da smo bili uspešni. Dobro, gospod Počivalšek, najin čas se je iztekel. Na tej točki bi se vam zahvalil za obisk v našem studiu in seveda uspešno delal še naprej. Hvala tudi vam. Lahko noč. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila tema dneva. Vidimo se ponovno jutri. Ostanite zdravi, ostanite doma. Lahko noč.